Lepo pozdravljeni na spletnem seminarju, kjer se bomo posvetili štirim Cankarjevim dramam, tistim, ki so za vas maturantje, letošnji maturantje, najbolj upoštev. Če jih naštejem kar kronološko, torej najprej Za narodov blagor, Kralj na Betajnovi, Pohujšanje v dolini Šentflorjanski in Hlapci. Seminar je v bistvu nastal, no, zdaj se mi prav, da povem najprej to stvar, v okviru projekta Popestrimo šolo, ki se izvaja tudi na naši šoli, torej na srednji šoli Veno Pilonajdovščina, tudi v sodelovanju s Fakulteto za humanistiko Univerze v Novi Gorici in seveda z vsemi našimi posamezniki, ki bojo danes prisostovali oziroma nam predali ogromno vedenja o Cankarju in njegovih dramah. Najprej mogoče za vse tiste, ki ste prišli naknadno, bi nekaj tehničnih besed, no? Torej, zaradi lažje preglednosti in tudi zaradi čim manjšega števila motenj, še enkrat prosim vse dijake oziroma vse poslušalce, no, tisti, ki niste predavatelji, da si izklopite kamere in zvočnike. Na koncu boste sicer tudi pozvani k besedi, takrat se seveda to vse priklopite, ampak za začetek, da bo lažje tekla vsa stvar. Naslednja stvar, če se karkoli zalomi, če nam prekine povezavo, se na isti povezavi, ki ste jo prejeli po mailu ali od mene ali od svojih profesorjev, profesoric, spet prijavite in ste spet dostopni oziroma spet z nami. Ob tem mogoče še ena stvar. Zdaj, vemo, da Zoom je nekako tako narejen, da po 40 minutah prekine povezavo. Jaz upam, da se to ne bo zgodilo, če pa se bo, vas bom prej na to opozorila in se spet prijavimo na isti povezavi, kot rečeno, tisti, ki ste jo dobili po elektronski pošti. Za dijake še, pa tudi vse ostale profesorje in profesorice, mogoče samo povabilo. Spodaj imate ikono za klepet, torej chat na sredini, kjer ste vabljeni, da zapišete kakšno svoje vprašanje, ki se nanaša na primerjavo dramskih likov ali pa pač kakršnokoli že. Če nam bo le čas dopuščal, bomo skušali na čim več vprašanj tudi odgovoriti. V nasprotnem primeru pa bomo to naredili naknadno oziroma v dogovoru s profesori in profesoricami, tako da bi čim več odnesti vi od tega. Tako, zdaj pa, če se vrnemo kar k temi, torej krovna tema našega današnjega srečanja je primerjava dramskih oseb v prej navedenih štirih Cankarjevih delih. Pogovor bo voden prek nekih širših vprašanj, nam bodo razgrnili te dramske osebe, njihove podobnosti, razlike, trije gostje in sicer Mateja Ceket-Odar, profesorica slovenščine, tudi letošnjih gimnazijskih četrtošolcev na srednji šoli Veno Pilonajdovščina. Naslednja je redna profesorica Katja Mihurko-Poniš, profesorica na Fakulteti za humanistiko Univerze v Novi Gorici in pa docent dr. Zoran Božič, tudi profesor slovenščine. Tako da ogromno znanja je na kupu in ogromno bomo odnesli. Ja, zdaj pa predlagam torej, da kar začnemo. Mateja, jaz bi začela kar s tabo in sicer predlagam, da nam nakratko orišeš, opišeš, kako ste se pri pouku oziroma pri analizi Cankarjevih dram lotili primerjave dramskih oseb. Kaj ste ugotovili, kakšne so tiste vzporednice oziroma če nam poveš kaj več o tem. Hvala, Laura. Tudi jaz lepo pozdravljam vse zbrane kolege. Zdaj ne vem, je tudi kakšna od kolegic, kolegov iz gimnazij primorskih, nisem uspela videti. Če ste, vas tudi jaz vabim, da se pridružite pa pokomentirate, kako ste pri pouku oblikovali pregled Cankarjeve dramatike. Sicer pa mi smo začeli, tako kot najbrž vsi maturanti, brati Cankarja že lansko poletje, tega, kar še nismo poznali. Potem pa smo se ga v jeseni lotili zelo šolsko, sprva počasi, posamezna besedila, potem smo imeli en projektni dan, kjer smo celo dopoldne posvetili Cankarju kot literarnemu revolucionarju z različnimi sodelovalnimi oblikami učenja, tako da so dijaki
preko doživljanja literarnega besedila analizirali besedilo in ob koncu tudi ovrednotili in aktualizirali določene elemente. Se pravi, tako zelo, zelo šolsko, no, od doživljanja teksta preko zelo natančnega analitičnega drugega branja, interpretacije, razumevanja besedila, usklajevanja različnih pogledov na dramske like, motive, teme, ideje in ob koncu oziroma vse skozi tudi vrednotenje. Zdaj, mogoče sem skušala biti še posebej pozorna oziroma smo bili še posebej pozorni na to, da gre pri dramskem besedilu, sploh če gledamo v prizoritev, vedno za interpretacijo in aktualizacijo, da smo torej postavljeni nekje med besedilo in bravca kot interpreti, tako učitelj kot mogoče vsak bralec sam, in da je teh različnih branj še toliko več mogoče kot pri enem epskem besedilu, če vključimo v prizoritev. Tako da smo veliko časa namenili tudi izmenjavi različnih stališč in branj, ki smo jih skušali vsaj v tistih najosnovnejših točkah tudi poenotiti ali pa utemeljiti različna mnenja. Ne. Zavedanjem seveda, da so Cankarjeva dela izrazito večplastna, aktualna v vseh časih, v vseh družbenih sistemih pravzaprav na tak način, torej vstopali so v dramska besedilo postopoma s pomočjo različnih pač metod interpretacije in v zaključni fazi, mogoče še to povem, v zaključni fazi samostojno pripravili esejsko besedilo, problemsko zasnovano esejsko besedilo na različne teme, v katerih so strnili svoja spoznanja in predstavili to besedilo preko govornih nastopov na videokonferenci, ker je bilo to že v času ukrepov. Vse teme so pa zastavljene primerjalno in problemsko. Ja. Hvala, Mateja. Toliko za začetek. Tako, ja. Za en uvod, da začnemo kar z našo primerjavo dramskih oseb. Torej, Mateja, kot si rekla, teme so zastavljene primerjalno in tudi ne nazadnje dramske osebe so v vseh teh Cankarjevih dramah zapisane, tako da jih hitro začnemo primerjati. Hitro ugotavljamo, da so neke stične točke, da imajo nekateri dramski liki podobne ideje, vrednote in tako naprej. In tukaj bi predala besedo kar vam, gospod Božič, kako bi lahko na podobnosti v delovanju, v vrednotah, v idejah, razdelili glavne moške like. Se mi zdi, da prav samo ta delitev na protagoniste, antagoniste, da ni dovoljšna, da se da znotraj tega še nekako jih razdeliti. Kaj menite o tem? Ja, hvala za vprašanje. Jaz sem sicer hotel dati prednost kolegici Mihurko, ker naj bi primerjala ženske like, ne, spodobilo bi se, ampak Laura, ti si voditeljica, tako da se pokorim. Zdaj, to podvprašanje je res po moje eno bolj tehnik. Te primerjave niso tako enostavne. Ne. Prvič so te štiri dramska besedila dokaj različna nekatera. Ne. Po moje med vsemi štirimi najbolj izstopa farsa Pohujšanje v dolini Šentflorjanski. Ne, jo je mogoče najteže primerjati in tako domneva, da zelo verjetno ne bo vključena v navodila za esej, lahko se pa tudi motimo, ne, ker vemo, da komisija je dosti kak nepredvidljiva. Zdaj, med nekaterimi besedili pa so kar recimo pomembne podobnosti, tudi seveda glede glavnih likov oziroma antagonista in protagonista. Zdaj, problem je seveda že pri oznaki protagonist, ne, se pravi, kdo je to, je to nosilec recimo pozitivne ideje, kot je Antigona v Sofoklejevi Antigoni. Ali je to tista oseba, ki ima največjo moč, ki je najbolj dejavna. Ne? Mislim, da se je to pokazalo že pri nekih navodilih. Jaz letos nisem imel mature,
smo pa zadnjič o tem debatirali, kjer bi morali dijaki poiskati, če se motim, najmogočnejšo osebo v teh štirih dramah in so imeli velike težave s tem, kdo bi to lahko bil. Ne? Skratka, jaz bi bolj rekel, da kot o protagonistu pa antagonistu govorimo o, pač mogoče o srednji osebi, dramski osebi ali, ali najpomembnejši dramski osebi. No in tukaj je ena od možnosti, ki se zelo lepo ponuja, če gledamo tudi kronološko, kako so ta besedila nastajala. Najprej za narodov blagor, potem pohujšanje, potem se pravi kralj na Betajnu in na konci 20 hlapci. Da je zelo očitna primerjava med Grozdom in Grudnom, ne, ki na nek način seveda sta pravzaprav na isti strani, ne, seveda predstavlja to družbeno lito, najvišji družbeni sloj, proti, recimo, tako temu v navednicah ljudstvu, vendar mislim, da je tukaj dominantnejši Grozd, ne, kar se vidi že samim začetkom, ko praznujejo njegovo 60-letnico in dejansko tam v nekaterih replikah tega pač oblastnika zasledimo zelo velike podobnosti z naslednikom Divine Cantorje. Ne. Se pravi, Grozd in Cantor v tej želji povladovati prostor, obvladovati ljudi sta zelo podobna, s tem, da je seveda Cantor potem precejšna radikalizacija tega, ne, naprejšnja izpeljava samega dramskega lika, recimo, če vzamemo na eni strani. Zdaj, na drugi strani pa imamo, ja, no, zdaj, če pa povežem to še s hlapci, ne, koga bi pa potem, ker sem rekel, pohujšanje je poseben problem, koga bi potem postavil na to isto raven pri hlapcih, ne, tam pa seveda, če bi rekli, da sta v srednji osebi Grozd, no, plus Gruden in Cantor v drugih dveh besedilih, bi morali potem v hlapcih na to mesto postaviti župnika. Ne. Župnika tukaj upozarjam, ne, ker mogoče nekateri dijaki še niso razumeli, po prvem dejanju, ki se konča z volitvami, vse je črno, pomeni, močno je zmagala klerikalna ali ljudska stranka, nasprotju s pričakovanji, da bo zmagala tako imenovana napredna oziroma liberalna stranka. In ko so bili na oblasti liberalci, je bil najpomembnejši človek v takem kraju župan. Ne? Župan kot predstavnik civilne oblasti, ko zmagajo klerikalci, postane seveda najmočnejša oseba župnik, ne, ki to potem tudi že v drugem dejanju zelo jasno pove, zahteva pokorščino, potem seveda to zahteva od Jermana, skratka, na isti liniji je potem seveda župnik in mogoče za začetek bi se ustavil pri teh osebah, kdo so pa na drugi strani, pa mogoče kasneje. Ja, hvala. No, omenili ste Cantorja na eni strani in Grozda oziroma Grudna na drugi. In se pač povedati, da imajo pač neke skupne točke, skupne lastnosti. Zdi se mi, da sta Grozd in Gruden vseeno prikazana bolj ironično, mislim, mal je posmehljivo, posmehljiv prikaz, medtem ko tega pri Cantorju ni. Zakaj se vam zdi, da je Cankar naredil tako veliko razliko v tem prikazu? Ja, to mislim, da je popolnoma točna ugotovitev, se pravi ta, kako bi lahko rekli, sicer govorimo o drami, avtorjeva autopoetika se je dejansko spremenila. Ne? Začel je z Narodom in blagrom, ne pa pohujšanje itak farsa, se pravi nekje z neko ironično distanco, pri kralju na Bitajnovi pa to izgine, ne? Ker so stvari seveda na drugem nivoju, imamo dvojni umor, ne? Gre za preveč resne zadeve, je šel na stran resnosti, kar nadaljuje tudi pri hlapcih, ne, večinoma. Čeprav tudi pri hlapcih še ohranja, mislim, da vsaj v prvem pa drugem dejanju nekaj tega, nekaj te ironizacije, ampak gre pa dejansko v smer resnosti in z tega stališča je tudi Cantor, spravi zaradi tega pristopa drugačna oseba kot Grozd, gotovo. Ja. No, ker ste omenili že hlapce, ja, seveda, v hlapcih je pač več, bomo rekli, resnosti oziroma je bolj resna drama, tako zelo resno napisana, ampak vseeno, če spet primerjamo župnika in Cantorja, ne, na drugi strani, je Cantor še vedno precej bolj tako trden,
trd v svojih stališčih kot župnik. Se mi zdi, da župnik je prikazan malce bolj milo. To ne bi? Ja, mislim, da je to popolnoma točna ugotovitev. Namreč, hlapci so po moje res, ne, mislim, jaz če bi vrednotil te štiri drame, ne, zdaj smo pri vrednotanju, bi Kralja na Betajnovi postavil zelo visoko, ker so nekje, mislim, da je neka enovita zadeva. To se kaže že po dogajalnem prostoru. Ne. Vse se dogaja in trojna enotnost. Ne. Imamo vse v tej gostilniški sobi. Hlapci so pa bolj kompleksni, bolj problematični, že Jerman je tak lik, no in župnik, ki si ga omenila, gotovo tudi, ne? Če pogledamo, kaj pravi župnik, župnik pravzaprav hoče vladati, ampak pušča človeku neko intimo. Ne? Reče jasno Jermanu, pač jaz ne gledam, a se pred mano vernik pokriža ali ne, tisti na Goličavi pa to gleda. Ne? Skratka, važno je, da nima upornikov. Ne? Če vidi v Jermanu upornika, je problem, če Jerman ni upornik, ga sprejema in hoče pač imeti oblast, to je ena plat. Druga plat pa je, da je župnik v nasprotju s Kantorjem, ne, ki je predstavljen dejansko kot, ko bi rekel, res zločinec, ne, brezkompromisen zločinec v svojem boju za položaj, priti na položaj poslanca. Ima župnik ene, bi lahko rekel, zelo človekoljubne razsežnosti, naj to dokumentiram, ko recimo njemu je človeško bliže Jerman, čeprav mu nasprotuje, javno nasprotuje, se mu opira kot komar, ki je spreobrnjenec oziroma konvertit. Ne pravi, meni se taki ljudje kot je komar gnusijo. Ga sicer seveda potrebuje ne, kot zaveznika pri svojem vladanju, ga pa ne ceni. Ne, ga pa ne ceni, medtem ko pa Jermana spoštuje ne, in mu celo bi lahko rekli, da mu je naklonjen. Ga skuša razumeti, no in tukaj bi povezal ključni problem, ne, ko se pogovarjate, mislim, da v tretjem dejanju pravi Jerman, da on se je odločil, da bo spreobrnil ljudi iz hlapcev v pač, pokončni ljudi in pravi župnik, težka je ta pot, ne, nihče je še ni prihodil. On ve, da večina ljudi so dejansko v običajnih razmerah pokorni, ne, uporniki so redki. In to da Jermanu zelo jasno vedeti. No je tudi v zadnjem dejanju, ne, če pogledamo, ko se prije posloviti Hvastja, ne, ki je veren človek, ves čas veren človek, se ne spreobrne, ne, on ni konvertit, on ni hlapec, podobno geni, pride tudi po zdravniku, se mi zdi župnik. Ne. Župnik, potem je tista dilema z materjo, no, ampak župnik je dejansko Jermanu na nek način naklonjen. Ne. Z tega stališča so hlapci zelo zanimiva in zelo kompleksna drama. Ja, hvala. Zdaj bi pa lahko šla še na kakšno kolegico. Zdaj pa grem še naprej, ja, seveda. Torej, pri moških likih vidimo te neke podobne ideje in tako naprej. Zdaj pa, če pogledamo ženske dramske osebe. Mogoče bi Mateja spet najprej tebe pozvala k besedi. V najinem pogovoru si omenila, da ste se ukvarjali tudi z analizo ženskih likov. Pa me zanima, kako oziroma kaj ste pa tukaj ugotovili. Ja, seveda smo se ukvarjali tako pretežno z moškimi, ker pač stopajo v ospredje, ampak zagotovo tudi z ženskimi liki. Menim, da bi dijaki zagotovo izpostavili dejstvo, da so to stranski liki v dramah, vendar da imajo na dogajanje velik vpliv. Nekako do takih, recimo, enega splošnega zaključka smo prišli. Da zagotovo ženski liki prevzemajo tipične vloge tedanjega časa, da so, tako kot so tudi drugi, marsikateri drugi liki, sploh stranski liki pri Cankarju generalizirani, ne, da predstavljajo neke splošne značilnosti določenih ljudi takratnega časa, da so to matere, ki skrbijo za dom ali pa z neko krivdo mogoče obtežene, ne? Da so gospodinje, delavke, recimo lužarica, da so to jezikave babnice v pohujšanju v dolini Šentflorjanski, ne? Ali pa zapeljivke, lahkoživke, povzpetnice,
kot grudnovka, mogoče tudi katera od teh stranskih likov v hlapcih na trenutke, ne, lahko recimo. Torej, da so neki tipi, ampak da se pa pri mnogih izmed njih, pri tistih, ki imajo mogoče velik vpliv na dogajanje, pojavlja en element hrepenenja ali pa trpljenja, nezadovoljstva, razočaranja. In da je mogoče ta element hrepenenja mogoče razumeti kot preseganje teh tipičnih vlog pri Cankarju. Čeprav se seveda vse vrnejo v svoje podrejene vloge, ne? Ni preboja ko samosvojitvi. Ne? Torej, na nek način smo skušali mogoče mal pokazati Cankarja, to izpostavim kot recimo tisto, do česar smo v daljšem času ali pa ob koncu šele prišli, Cankarja kot mogoče tudi na nek način enega tihega ali pa prikritega zagovornika žensk, ne, da jim mogoče je to malo kontroverzno, ampak glede na to, da je imel Cankar izostren občutek za socialne krivice in neverjeten v pogled v strukturo slovenske družbe in dušo slovenskega človeka, ne, te odnose, je najbrž to opaziti tudi pri njegovih, oziroma zagotovo opaziti pri njegovih likih, mogoče šele v interpretaciji, ne konkretno v besedilu, ali pa v dramskih uprizoritvah. Ne. Ali pa mogoče tudi z velik dobre volje, se ne vem, mi bosta povedala sogovornika. Tako da na nek način se mi zdi, da so ženske tudi znanilke enega osamosvajanja, ki je značilno pod za 19. stoletje, ne? Da pa seveda prevzemajo te tipične vloge in ostajajo podrejene v družbi. Ja, in skozi nje lahko prav tako razumemo kritiko, mogoče neko kritiko družbe, ne, v odnosu do žensk, mogoče še bolj v delih, recimo zagotovo v epskih delih, recimo, ne vem, Hiša Marije Pomočnice ali pa kakšno drugo. Ne? Tako. Ja. No, tukaj bi se pa zdaj navezala na vas, gospa Mihorko Ponoviš. Zakaj smo čakali tako dolgo? Zato, ker smo nekako dorekli, da bo ta sklop zdaj malce daljši oziroma širši, da bomo skušali to, kar skupaj predstaviti, torej ženskost, tudi s pomočjo elektronskih prosojnic. Ne? Pa me zanima, kaj bi vi rekli. Torej, kakšne so ženske v teh štirih Cankarjevih dramah, in ali so ti liki, ki so tam prikazani, skladni z realno podobo ženske takratnega časa, torej govorimo nekje proti koncu, oziroma druga polovica 19. stoletja pa začetek 20. kako se to kaže? Ja, hvala, Laura. Jaz bi se najprej zahvalila za to povabilo. Z veseljem sem se mu odzvala po eni strani, zato ker še ni tako daleč spomin na to, ko smo se družinsko spopadali z maturo in vem, kako so to zelo naporni in stresni trenutki, ko je običajno leto. Letošnje leto pa mislim, da je za maturante še res toliko bolj komplicirano, tako da če lahko kakorkoli seveda olajšamo na ta način, ki si ga izbrala, se mi zdi, da z veseljem seveda sodelujem in upam, da bom lahko vam kaj zanimivega povedala. Sem pa seveda takoj se tudi znašla pred izzivom in to mi je seveda tudi zdaj zadnje minute so mi potrdile, da sem pravilno ocenila, da je to izziv, da seveda so dijaki, ste dijaki in dijakinje že zelo dobro pripravljeni, ker imate odlične profesorce, ki so z vami delale celo leto in da pravzaprav je zelo težko vam še karkoli novega po mojem mnenju povedati. Tako da sem potem poskušala nekako bi vam poskušala ponuditi en malce drugačen pogled, v bistvu niti ne toliko pogled kot pristop. Verjetno me je Laura tudi zato izbrala, ker sem na predavanjih veliko krat delala
tematike, ki so kakorkoli bile v povezavi, ne samo ženskami, zato ker jaz mislim, da ta svet je kompleksen in da vedno moramo oba pola pogledati ali pa več, ker seveda zdaj so tudi različni pogledi na to, ali imamo samo dva spola ali celo več. Ne? Tako da v tej kompleksnosti, v prekrivanju se mi zdi, da je sploh pot, da razumemo stvari. Ne? Ne samo ženski, ne samo moški liki, ampak neka presečišča. Tako da sem potem, to je eno izmed mojih področji, drugo, s katerim se pa zadnje čase, zadnje leta veliko ukvarjam, pa tudi digitalna humanistika in sem nekako skušala te dve področji združiti in vam nekaj pripraviti v tem smislu, tudi vizualno, da si skupaj te stvari pogledamo. Tako da lahko poskusim deliti, jaz mislim, da to opcijo imam. Zdaj jaz sem trenutek, moram najprej iti ven, da pridem v prosojnice, potem pa bi poskušala deliti. Tako, da vidimo, kaj je prosojnica. Ja, mislim, da bo, ne? Tako, ne, bo zdaj v redu. Skratka, jaz bi pravzaprav začela na točki fotografije. Pardon, zdaj pa mi tukaj malo nagaja, moram iti še nazaj. Fotografije Cankarja z realnimi ženskami, ker se mi zdi, da najprej treba zelo jasno poudariti, da v bistvu sta to dva ločena svetova. Svet njegove dramatike, njegovih literarnih del je eno, mi zelo nagaja. Pardon. Pač realni svet pa je nekaj drugega, tako da, ja, me jezi, zdaj tole, če se ne premikal naprej, ja, vse. Laura, lahko mogoče, ne vem, sa mene ta projekcija, tudi bo vaša. Poskusila. Dajte, ja, ker ne vem, očitno je moja animirana, sem nekaj naredila, potem, ko sem poskušala še določene stvari dodati, pa bo vaša boljša. Sem jo namreč malce še potem dopolnila, ene stvari sem naredila, da so, da se... Tako, prav, hvala lepa. Skratka, da se vrnem k temu, ta dva svetova sta zelo različna in jaz bi se najprej res posvetila svetu njegovih dram, potem pa se vrnemo k tej primerjavi, po čemer si me Laura spraševala, torej v bistvu temu, kako so povezave z resničnim svetom. Skratka, jaz sem poskušala ta besedila na nek način, drugačen način k njim pristopiti, torej nisem se lotila take klasične analize, kot ste se to vi v razredu, ampak sem z nekimi drugimi pristopi in eden izmed teh, ki ga gotovo poznate, to, da poiščemo neke ključne besede, tiste besede, ki se največkrat pojavljajo. Seveda, eden takih najbolj preprostih načinov je, da enostavno ustvarimo nek oblak besedni in ko sem vse, kar je pač v zvezi z osebami v seznamih oseb ustavila v ta besedni oblak, sem je izpisala besede kot najbolj pogosta, kot največkrat, ne, da se pojavlja njegova. In to se mi zdi, da, torej, če sploh, recimo, da Cankarjevih dram sploh ne bi prebrali, pa bi rekli, zanima me, kaj lahko iz seznama vse pogotovimo o njegovih likih, to se pravi dramskih osebah, bi že iz tega ugotovili, da je tukaj v bistvu izpostavljen odnos, lastnine, svojine, ne, skratka njegova, torej ženska je očitno nekomu pripada. Ne, tako da se mi zdi, da to se lepo pokriva s tem, kar je že profesorica Mateja povedala, ne, da so te ženski liki na nek način vedno podrejeni, da so vedno skratka v razmerju do nekoga drugega se definirajo. Tako da tudi potem, če naprej pogledamo na levi strani, imate razpredelnico, kar se potem kot naslednja beseda najpogostejšo pojavi, je to v bistvu hči. Ne? Tako da tudi ta odnos, kdo je prav, v kakšne vloge so pravzaprav te ženski liki postavljeni, je očitno veliko krat odnos hči in recimo oče. Ne? Seveda tukaj so vse drame. Ne? Zdaj bi obravnavate štiri, jaz sem dala vse te drame in kar je recimo zanimivo, je seveda tudi
to, da nam je izpostavljena beseda žena, recimo, ne, tudi to je neka vloga družbena, ki je seveda glede na te tekste, ki jih poznate, ki jih obravnavamo, izpostavljena, ne, tako v, za narodov blagor, ne, so žene pomembne, še posebej seveda Grudnovka, potem tudi ne nazadnje pri Kantorjev, ne, je žena, čeprav je zelo v bistvu pasivna, ampak jo ima, ne, skratka, če se ženska že pojavi v neki vlogi, torej hči žena, ali pa tudi, ker imamo seveda hlapce, je to tudi učiteljica, ne. Tako da se mi zdi, da tudi če nič ne bi vedeli o Cankarjevih dramah, nam ta način pristopa, ne, lahko že nekaj pove. Ne. Seveda to ni dovolj, ne, ampak recimo iz tega lahko že neke osnovne značilnosti, kakor jih je že profesorca predtem predstavila, tudi seveda potem prepoznamo na ta način. Potem, če gremo naprej, ne, pa se res potem bolj poglobimo, če lahko, Laura, daš naslednjo prosojnico, pa pogledamo sploh seznam, ne, v bistvu teh dramskih oseb, kakor jih pač najdemo na začetku vsake drame in tako pogledamo na hitro, ne, ali so to moški, ali so to ženski liki. Bomo videli zdaj najprej pač razpredelnico, potem pa tukaj jih imamo vse, ne, to se pravi, likov je veliko, dramskih oseb pri Cankarjevih dramah ni tako malo, zato vam tudi ni enostavno, ampak če potem pogledamo, mogoče še eno prosojnico naprej, ker imam to enako tabelo narejeno, tako da je označena, ne, barvno so označeni ženski in moški liki, Laura, tudi vas malo, ne, ja. Nič hudega. Pa vidimo, ne, z zeleno oziroma trkizno so ženski liki, z rumeno so moški liki, da je, da je ta rumena barva prevladujoča. Ne. In potem, če seveda to prestavimo v številke in pogledamo naslednjo prosojnico, na kateri je graf, ne, vidimo, da je v bistvu dejansko moških likov dosti več kot ženskih likov. Ne. Jaz sem to še vedno delam, ne, brez kakršnekoli interpretacije, zgolj, ne, s tem, da pač nekaj podatke vnašam v seveda različne načine grafičnih prikazov. Ne. In kot vidite, zelo lepo to potrjuje vse tisto, kar je že profesorica rekla, da jih je manj, da pač preprosto so v drugačnih vlogah. Zdaj pa seveda to nam ni dovolj, ne. Če želimo vedeti, kaj pravzaprav v nekem kontekstu drame te osebe počnejo, je smiselno, da si pogledamo to, kar je tudi že profesor Božič rekel, v kakšnih razmerih so, ne, ker v bistvu ni nujno, da je ena oseba lahko veliko govori, pa ni glavna oseba, ali pa nekdo manj govori, pa pove nekaj zelo tehtnega in ima zato seveda veliko težo. Ne? Če pomislimo, kaj reče Cankarjeva, Jermanova mama, je zelo malo v tekstu, ampak vemo, da njene besede pa za Jermana imajo izjemno težo. Ne? Tako da potem, seveda, če pogledamo, recimo, jaz sem vzela kot primer, najprej sem vam dala eno tako najbolj, izmed najbolj znanih teh vizualizacij, te socialne mreže, ki jo je naredil en ameriški profesor in je pač narejena za Hamleta, kjer vidimo vse te, če Laura greste malo naprej, ne, vse te razne variante, kdo je s kom povezan in če potem tako enako, ne, mrežo prestavimo na hlapce Cankarjeve, dobimo seveda potem tudi še eno, ne, nazaj. Dobimo tudi podobno mrežo, jaz sem pač to glede na seveda število, tukaj imate replik, ne, še malo nazaj, Laura. Skratka, glede na število replik, ne, in seveda, kdo je s kom povezan, ugotovimo, da seveda nekdo ima lahko zelo veliko, ne, je v tej socialni mreži, kot je recimo Anka za marsikom povezan, ampak potem, ko pa gledamo gledati, kdo ima pa največ replik, pa vidimo, da jih ima v bistvu Jerman, ne, in potem seveda Komar, kar potrjuje spet to, ne, protagonist, antagonist. Tako da v tem smislu nam seveda te stvari lahko dajo neke zanimive rezultate, še preden se lotimo branja, ne, to je neko oddaljeno branje v bistvu, ga poimenujemo, ki nam potem seveda te analize, kot ste jih vi v razredih zelo natančno naredili, pa vse to seveda potrjujejo.
Tako da, kar sem jaz v bistvu želela z tem pokazati, je, da so neki novi pristopi, ki nas pripeljajo seveda do nekih rezultatov, ki jih pa potem seveda moramo z natančnim branjem interpretirati naprej. In če se pa zdaj tega natančnejšega branja lotimo, če gremo k posameznim dramam, mogoče malo naprej, Laura, če lahko zdaj za ta... prosojnice gredo naprej? Samodejno grejo naprej in se ne ostavljajo. Ja, očitno je, v ozadju je neka animacija, jaz pa nisem tega na ta način ampak to, da vidite, kaj vse je mogoče, ne, recimo, narediti s temi vizualizacijami. Gremo naprej. To se pravi, kako so replike, ne, tudi to lahko se recimo zračunamo, kdo veliko govori in potem posamezni ženski liki, kako so v posameznih dramah. Te seveda zdaj vi že zelo dobro poznate, zato bi se jaz mogoče bolj ustavila pri tem, kako jih v bistvu lahko nekako razdelimo na različne, to je pa ta razpredelnica, ki mi je žal, da bo potem, da bo zdaj kmalo izginila. Tukaj vidimo, ne, razdelitev moških in ženskih likov. Ne. Pri moških se mi zdi, da zelo lepo se izkaže, da imamo dva tipa moških likov, to so tisti, ki so neki nosilci moči in na drugi strani tisti, ki so uporniki in dosti krat so tudi v povezavi, recimo, da so umetniki, da so drugačni. Pri ženskah imamo ravno tako v bistvu neko razdelitev, ne, na zapeljivke na eni strani, ki bi mogoče po tej plati neke osebne moči, ne, nosilke so tudi zaradi tega lahko veliko krat nosilke moči, čeprav drugačne moči, kot so to moški liki. In potem imamo te podpornice, to se pravi tihe ženske like, ki seveda moške podpirajo. Tako da v tem smislu je Cankarjev svet v Cankarjevih dramah vedno razdeljen, ne? Torej na neke bolj aktivne like, ki so tako ženski kot moški, ampak seveda pa se moramo zavedati, da je pa ta prostor, v katerem delujejo, zelo drugačen. Ne? Nosilci moči, če so to moški liki, so ponavadi delujejo v nekem javnem prostoru, to sta Grost, ne? Gruden, potem ne nazadnje tudi Kantor, ne, vemo, kako malo krat se lahko sploh ženski liki v Kralju na Betajnovi pojavijo, čeprav je tam svet spet, ne, zelo različne so te drame, to se mi zdi, da hkrati jih lahko primerjamo in hkrati vedno najdemo neke razlike, ne, med tem, ko je svet za narodov blagor, je pač nek svet, ki se v veliki meri odvija tudi v javnih prostorih ali pa recimo tudi pri Hlapcih, ne, imamo pri Kralju na Betajnovi mnogo več teh intimnih prizorov, ne, kjer je v bistvu javnost izključena, ampak kljub temu so ženske tudi seveda izključene, ne, nasploh takega močnega ženskega lika, kot je recimo vsaj Grudnovka, čeprav deluje, v resnici ona deluje v nekem intimnem svetu, ne, ona ni nikoli tista, ki bi res imela nek govor, ki bi se tam v nekem javnem prostoru postavila, ne, kot tista, ki vodi igro, ampak v bistvu vodi vedno intimno. Ne. Tako da tudi v Hlapcih seveda takega v bistvu lika ni, tista, ki deluje v tem smislu, da ima neko moč v nekem trenutku do Jermane, seveda Anka, in ta moč pa izhaja, kot smo že tudi, ne, to o tem je že bilo govora, v bistvu iz neke privlačnosti, pravzaprav zgolj erotične privlačnosti, ki jo ima v razmerju do Jermana. Ne. Tako da ta svet je v Cankarjevih dramah, se mi zdi, in zato je pomembno, kar je opozorila tudi že profesorica Mateja, da se zavedamo, da so drame nekaj drugega kot proza. Ne? Ker če bi sodili samo po Cankarjevih dramah, je v bistvu ta svet zelo, zelo ostro ločen. Cankar v bistvu ne predstavlja neke alternative, v bistvu bolj ali manj kaže na ženske, ki nimajo moči, če jo pa že jo imajo, pa jo imajo zgolj zaradi neke svoje pač privlačnosti. In tudi z izjemo, recimo Lužarice,
resnice nimamo nobenega ženskega lika, ki bi izrazito spadal v ta razred res izkoriščanih, podrejenih žensk, ki jih pa ni tako malo, ne, v sami, samem opusu Cankarjevem, glede na, če vključimo seveda tudi prozo. Tako da jaz sem vseeno med temi liki, če s tem zaključim ta del, vendarle opazila nek ženski lik, ki je pa vendarle drugačen, ne, ki vendarle uspe neko svojo željo, ki jo v bistvu zelo jasno zasleduje že od samega začetka uresničiti, ki v bistvu ne odstopa od nekih svojih pogledov, ki jih ni pripravljena žrtvovati, zatajiti, in ki potem v bistvu na koncu drame odide iz samega dogajanja, po mojem mnenju, v bistvu kot neke vrste zmagovalka. Na tem mestu seveda sem to na tej prosojnici napisala v obliki vprašanja in morda najdemo, da ne bom jaz vsega povedala, skupaj odgovor na to, kateri ženski lik vsaj po mojem mnenju presega, torej ni niti podpornica, ki se zaveda, da ima ob sebi mož, ki je močen, ki jo bo, če bo potrebno, varoval ali pa tudi ne, ker je tudi sama ne nazadnje samozavestna, ki jo ima tudi res rad in je to dokazal. Ne? Zdaj seveda jaz mislim, da hitro bi lahko še na en drug lik, ki ga jaz ne mislim, pomislili, ampak imejte v mislih to, da tisti drugi lik mogoče ne ljubi te osebe, ki jo imate v mislih na prvo žogo, da tako rečem. Tako da, kdo si upa, kdo ve, kateri lik bi se najbolj prilegal temu mojemu vprašanju. No, zdaj ste pa kar povabljeni, dijaki, profesorice, profesori, da spregovorite. Torej, kateri je ta dramski, ženski dramski lik, ki je nekoliko drugačen od ostalih, torej, ki kaže neko svojo samosvojost in trdno voljo pri odločanju. Ne? Lahko zapišete v klepet, lahko se javite, ti prižgete mikrofon in poveste. Mogoče ta čas, ko se opogumljate, bi samo eno stvar tukaj še dodala oziroma tako ga malo oblikovala v obliki vprašanja. V knjigi Zamišljena mati, Ksenije Vidmar Horvat, sem prebrala tako zelo zanimivo poved, no, ki me je spomnila prav na vse te ženske like, ki ste jih, Katja, omenili, da nekako nosijo s sabo to privlačnost, torej privlačnost, ki pritegne moške, tako Anka kot Grudnovka, tudi ne nazadnje Jacinta. No, in v tej knjigi piše, ženska telesa so bistveni inštrument moške vojne strategije. A je v tem tudi kaj resnice, če pogledamo te Cankarjeve drame? Se vam zdi, da se da gledati to njihovo zapeljevanje, mogoče se najbolj osredotočam tukaj na Grudnovko, prav s tem namenom, torej, da bi prinesla zmago svojemu možu oziroma nekaj boljšega? Ja, gotovo. Te definiciji se gotovo najbolj prilega Grudnoka, pa do neke mere verjetno tudi Jacinta. Ne? Tudi Jacinta, jaz sem šla zelo hitro, še posebej, ker niso prosojnice najboljše delovale, ampak recimo, če bi si ogledali samo definicijo Jacinte, bi videli v bistvu ta opis, ki ga na začetku Cankar poda zelo natančen, da je to nekaj, kar bi danes še vedno razumeli kot neko tradicionalno ženskost. Ne? To so tisti najbolj tipične lastnosti, ki jih družba razume kot ženstvene, kot ženske. Ne? Tako da gotovo, ne, te liki izrabljajo svoj videz in seveda, kot vidimo, tudi do neke mere njihovi, recimo ne nazadnje tudi grost, ne, je Matildino zunanjost vidi kot neko orožje, ne, v boju zagornika. Tako da, ampak če se vrnem, Laura, k temu, kar je tudi bilo vprašanje že na začetku, pa nisem odgovorila, je tako, da seveda v tem svetu Cankarjevih dram je to edino orožje, ne, ki ga imajo. V bistvu edino orožje, ki jim ga Cankar da, ne, je njihov vides, je njihova lepota. Ne. Ampak vendarle se mi zdi, da je vedno treba pa opozoriti, ne, da pa v tistem času, ko so ta dela nastajala, to je v bistvu
pravzaprav začetek 20. stoletja, to ni bil edini način, da je ženska v svetu uspela. Ne? Takrat so že Cankarjeve sodobnice so bile in tukaj recimo prav pri hlapcih je to lahko velik problem, če se ne zavedamo, kaj je bil, kako je takrat dejansko zgledalo. Ne? Da vse učiteljice niso bile takšne, kot so prikazane v hlapcih. Ne? So bile, ki bi se obračale po vetru ali pa bile tihe podpor kot je po mojem mnenju pač to Lojska. Ne? Lojska ne izraža javno nikoli mnenja, ampak tudi seveda ne izraža nekega mnenja, ki se potem hitro obrne po vetru, ko se spremenijo stvari. Ne? Tako da takrat so bile tudi že učiteljice, ki so imele recimo svoje društvo, ki so v tem društvu, ki je bilo konec 19. stoletja že ustanovljeno, jasno zapisale, da zahtevajo volilno pravico, ki so organizirale predavanje, ki so organizirale različne dogodke, kjer so recimo počele to, kar počenja Jerman. Ne? In to recimo v sami drami pa sploh ni razvidno. Ne? Ampak dobro, kot sem rekla, zavedati se moramo, da pač obravnavamo nek svet, ki je fiktivni svet, ampak da seveda to ni bil edini možni način, na katerega so funkcionirale ali pa živele ženske v takratni družbi. So bile take ženske v manjšini, ne? Seveda veliko več je bilo tistih, ki pač niso bile izobraženi in so edini način za neko uveljavitev in za neko udobno, relativno udobno življenje lahko pač povezovale z svojim videzom, ampak bile so tudi drugačne. Ne? Zadnje so bile tudi, okrog Cankarja so bile take ženske, zato je mogoče tako nenavadno, da jih pravzaprav ni vključil. Po drugi strani pa, če malo boljše Cankarja poznamo, pa spet ni tako nenavadno. Ja, hvala. Jaz bi zaenkrat tukaj zdaj mogoče malo prekinila še s kakšnim moškim likom. Smo rekli prej, da malo prepredemo. Zdaj, najprej lahko to ustavi, ne? Ja. V klepet se ni odzval nihče. Še vedno ste lepo vabljeni, da se oglasite, torej, kateri ženski lik je tisti, ki izstopa, oziroma, kot vas je pozvala gospa Mihurko Poniš, da razmislite o tem, no, kdo je tisti ženski lik, ki na koncu odide samostojno naprej v življenje. No, pa bi se zdaj malce vrnili na moške like. Gospod Božič, če zdaj pogledava tisto drugo stran, torej mogoče Jermana in Maksa. Med njima je spet kar nekaj usporednic, torej nekaj podobnih stičišč. Pa me zanima, mogoče čudno bo, da začnemo s koncem, ampak vseeno, najprej, če lahko pokomentirate malce njun konec. Je njun konec enak? Ne govorim samo vsebinsko, ker vemo, kaj se je pač v vsaki izmed dram zgodilo, ampak a se na koncu predata, v smislu se vdata oblasti, ali kdo izmed njiju ne, kako bi pokomentirali konec, torej Jermana in Maksa? Ja, hvala za to novo vprašanje. Jaz bi rekel, da se jo da seveda odlično primerjati, ne, ker pač Max je dejansko upornik in nasprotnik tega zločinskega oblastnika, kot je Kantor. Jerman se upira župniku, pa ne samo župniku, ne, pri Jermanu je seveda jasno, da se upira vsaki taki oblasti, ki hoče biti že prej, ne, seveda ta liberalna oblast, ki ne služi ljudstvu, ampak služi sama sebi, ne. Zdaj, če odgovorim na konkretno vprašanje, glede konca, seveda je konec bistveno različen. Namreč Max je popolnoma poražen, ne, ker je ubit in tudi ni nikogar, ki bi, recimo, če pozvamo to Smoletovo Antigono, Antigono je mrtva, paž bo pa njeno misel peljal naprej, ne, ali pa veliki briljantni valček, ne, kjer se sliši tista glasba, ki gre na pol svobode. Skratka, je Jerman na koncu popoln zmagovalec, ne, pardon, Kantor na koncu popoln zmagovalec, ker vsi seveda z njim trkajo, ne, čeprav vsi vejo, da je moril, vsi vejo, da je morilec, vsi vejo, da je zločinec, vsi nazdravljajo in bo gotovo izvoljen za poslanca. Se pravi, ta Kraljna Betajnov je ob tem zelo zanimiva drama, ker v bistvu zmaga negativni lik,
Ne? In vprašanje, kaj zdaj tukaj omogoča katarzo, omogoča ravno to, ne? Najbolj potem gledalca zrevoltira. Zdaj pa, če pogledamo, kako je pa to v Hlapcih, je pa stvar bistveno drugačna. Namreč, tam pa Jerman seveda kot politik v četrtem dejanju gostilni propade. Definitivno propade. Ampak potem v petem dejanju, ko se odpravlja na Goličavo, ne, pač kaznovan, premeščen, pa po ob tistem dialogu z umirajočo materjo, se pa pokaže, da je seveda ena njegova vrednota ne toliko uporništvo, politična akcija, ampak življenje samo po sebi. Ne, se pravi, njegove vrednote se v bistvu spreminjajo in njegovo politično akcijo pa nadaljuje Kalander. Ne, ki pa predstavnik ne učiteljstva, ampak tega delavskega razreda, ne, in lepo reče, prej nas je bilo, so bili trije antikristi, zdaj nas je sedem. Ne. Se pravi, Cankar napove moč tega upirajočega delavskega razreda. No, na tem mestu bi pa jaz povezal še svojim pogledom na ženske like, ne, ker nasploh pač je že Katja lepo utemeljila, da je ženskih likov samo ena tretjina v primerjavi, no, nasploh z moškimi in po moje v tem primerjalnem eseju bodo verjetno navodila taka, da bodo prevladujoči moški liki. Ne seveda ni nujno izključno, ampak bo poudarek na njih verjetno tudi kakšna ženska, čeprav v podrejeni vlogi. No in če to povežem zdaj s Hlapci, imate tam zdaj ta odnos v četrtem dejanju, ko se Jerman zlomi, kaj se zgodi. On najprej prepričuje ljudi in govori mirno. Nekje nastopa v gostilni kot prepričevalec, s tem, da se ne zaveda, da on govori v bistvu kmečkim gospodarjem. Ne? Tam v gostilni so kmečki gospodarji, pa nekaj delavcev, in na koncu kmečke gospodarje, ki so dejansko svobodni ljudje, označi kot Hlapce, ne? Kar je velik problem. In jih potem začne zmerjati, ne? To so grozljive besede, bi vzel bič, ne? Bi šel tako naprej kot Kristus, in potem ga seveda spet po moje upravičeno, podobno je že recimo v Martinu Kačurju, linčajo, ne? Vržejo kozarec, da so je ubitega, zato ker se ni več obnašal kot politik. On je šel zoper te več ali manj tudi verne kmete, ne, recimo kmete, ki niso Hlapci. Hlapci so namreč pri Cankarju v Hlapcih ta elita, zdravnik, nadučitelj, potem župan, spravi ne pripadniki kmečkega sloja, ne, čisto drug sloj. No in zakaj pa, kdaj pa on pride do tega preobrata, ko propade kot politik, ko se oglasita dve ženski? Najprej se oglasi Anka, se zdrzne, ne, ker jo še vedno ljubi, čeprav se približuje Lojski, potem pa se oglasi mati in kaj reče, ne? Zdaj ste me pa do dna ranili, ker do matere čuti krivdo. Takrat pa začne zmerjati, takrat pa pade v afekt, izgubi razumsko kontrolo in takrat po moje ni več politik. Ne? Tako da je to zdaj ključno povezano tudi z ženskima likoma. No in če zdaj pridem pa na to svoje videnje ženskih likov najprej pri Hlapcih, se pravi po moje Anka, pač je rekla kolegica, da vidi v njej nekaj, ne, predvsem zunanjega, lepoto in tako naprej, duhovno si pa nista blizu, ampak on je ves čas Anki podrejen, ne? Anka mu je nadrejena. Ravno tako na koncu, kjer je on išče od matere upravičila, ne, ker je deloval zoper župnika, zoper vero in je bila mati, mogoče celo zaradi tega prikrajšena ob nekaj časa življenja, mu je tudi mati na nek način dominantna. Ne? Zapravi, imamo v Hlapcih dva lika, ki sta v odnosu do osrednjega moškega lika dominantna. To je ena zanimiva pozicija. Druga zanimiva stvar je pa v Hlapcih, kar mislim, da ni bilo še dosti opaženo. Naslednje, Cankar je genialno zasnoval tri učiteljske pare. Jerman Lojska, Hvastja in Geni in Komar in Minka so trije pari, vsi so učitelji. In ko so bili Hlapci šli, oziroma do uprizoritve itak ni prišlo, so bili javni protesti učiteljev, da proglaša Cankar učitelje za Hlapce, kar gotovo niso. Ne? To je bilo javno zapisano. In če pogledamo, kdo od teh parov se obnaša hlapčevsko, samo Komar in Minka.
Lojska in Jerma, ne, ki sta zelo blizu oziroma vedno bliže, gotovo se ne obnašata hlapčevsko. Hvastja, sem pa že prej povedal, se tudi ne obnaša hlapčevsko, on celo poniža komarja, ne, ko se mu maščuje za to, da ga je on zmerjal v prvem dejanju, ko mora komar poklekniti. Genij je pa na strani hvastje, ne, je pa par učiteljski, ne seveda v tem ljubezenskem smislu, od hvastje in do pride se posloviti od Jermana v petem dejanju hvastja in genij. Ne? Tako da, če vzamemo 6 učiteljev, se samo 2 obnašata hlapčevsko, kar pomeni nikakor ne izhaja iz drame trditev, da so vsi učitelji prikazani kot hlapci. No in če grem pa potem še na primerjavo teh ženskih likov pri drugih dramah, tam recimo pri Kantorju sta gotovo posebnost Hana, ne, žena, in pa Franska. Hana ve, da je Kantor moril, pa celo se mu odreče, ne, kot možu, ne boš več smel imeti dostopa do mojih otrok, tudi Franska to sluti, ampak se mu na koncu podredita. Ne. Dejansko, oni 2 se mu podredita v kralju nad Betajnami. Medtem, ko pa recimo, če vzamemo no, dobro ogrudno, ki je bilo že dovolj povedano, ne, ona ima eno pač tako vlogo, ki je močnejša, ampak recimo v pohojšanju dolini Šentuljanski je poleg Krištofa Kobarja, ne, tega razbojnika ali umetnika Petra, druga najbolj dominantna oseba je Jacinta. Jacinti se v bistvu podrejajo vsi. Ne. Sem vsi moški, no, predvsem vsi moški, ampak ženske so petak povezane, tako da ona, mislim, da tudi ne bi mogli reči, da je absolutno podrejen lik, kot jih je sicer večina. Priznam pa, da tudi sam še nimam odgovora na Katino vprašanje. No, še vedno ni nikogar, ki bi se oglasil v klepet. Mogoče boste morali na koncu le povedati. Aha, ja, imamo odgovor. Karin Abramič pravi, da je to Matilda. Ni vas slišati, Katja? Ja, seveda, popolnoma se strinjam. Matilda je v bistvu tista, ki ves čas ve, koga ljubi, ki se ni pripravljena nikakor podrediti volji svojega strica, ki na koncu reče pravzaprav, zakaj pa midva ne bi šla na Dunaj, ne, in ki ima tudi partnerja, ki je ves čas jasno, da ima tudi on v bistvu njo rad. Ne. Prej sem namigovala na Lojsko, ampak v bistvu jaz mislim, da zelo težko bi rekla, da na koncu Jerman Lojsko ljubi, ne, da je tako čez noč spremenil vsa čustva, ne, on v njej vidi nekoga, ki ga bo podpiral, ne, ki ima neke moralne kvalitete, vrednote, ampak ta neka zveza tako na duhovnem, kot recimo tudi na erotičnem nivoju, pa seveda med njima, po mojem mnenju, vsaj na koncu hlapcev še ne obstaja, morda se bo razvila. Ne. In v tem smislu pa seveda med Matildo in med Franom pa vse to spremljamo že skozi samo dogajanje v drami, ne, in seveda zato na koncu mislim, da ni dvoma, da sta ona dva medsebojno povezana in da odideta. Ne. Naredita v bistvu nekaj, kar recimo še v Cankarjevi drugi drami Jakob Ruda ni mogoče. Ne. Tam sploh tisti ženski lik ne pomisli, da pravzaprav pa lahko tudi se preživljaš sam, da odideš, ne, sicer Matilda in Fran imata neko, ne, dediščino, ampak vendarle, ne, to obzorje, da pravzaprav se ženska lahko tudi osamosvoji, do neke mere je to recimo prisotno v liku Matilde, ne, ki vsaj odide, ne, čeprav ne vemo, ali bo zdaj tam seveda kakorkoli se tudi, ne, samostojno živela ali bo seveda kot Franova žena, ampak vendarle, ne, se mi zdi, da je to pravzaprav res edini lik, ker jaz pač ne bi vključevala, ne vem, Jacinta se mi zdi nekaj tako zelo specifičnega, ni sploh kot nek običajen lik, se mi zdi, da je ne moremo razumeti. Seveda ima ona nad temi Šentflorjanci neko moč, ne, ki je seveda predvsem povezavi s tem, kar je tudi pridobi Peter, ne, s tem, ko seveda vsakega drži v šahu, ampak njo razumeti kot neko realno dramsko osebo, ne, glede na to, da seveda potem na odru je, ko je to neka uprizoritev, je problematično. Ne, ker že iz tega Cankarjevega opisa se mi zdi, da je razvidno, da je hkrati, ne, simbol in
več kot zgolj neka realna oseba. Ne? Kar pa recimo, če pogledamo druge tri drame, pa bi težko rekli, da tiste osebe prestopajo neko, ne, potem svet in delujejo kot simboli. Ne? Tako da v tem smislu se mi zdi, da da tudi ta moč, to sem želela opozoriti, ne, se vedno odvija na nekem tem zelo intimnem nivoju. Ne. Gotovo imata mati in seveda Anka neko prevlado v nekem trenutku nad Jermanom, ampak gre za ta zelo intimni nivo, kjer želi v bistvu tudi on potem obe, ne, obakrat v bistvu to premagati. Ne. In drugi nivoji so, no, to se mi zdi zelo pomembno, da moški liki in ženski liki v teh delih pripadajo različnim svetovom. Ne? Da ženski liki nikoli niso, kot sem že rekla, del tega javnega sveta, ampak so vedno v bistvu zaprti v to neko intimo in tam seveda lahko vladajo. Ne? Tudi in vplivajo na neke odločitve in življenje moških likov, ampak nikoli pa niso izven tega. Ne? Ja, hvala. Omenili ste lik matere, na ta lik bomo še prišli, ampak bi zdaj mogoče samo še vas, gospod Božič, prej ste govorili o Jermanu in Maksu in takoj sem seveda pomislila še na Ščuko. Ne? Pa me zanima, kje je pa Ščuka zdaj znotraj tega? Kako bi mogoče njega označili skozi njegova dejanja, torej na kakšen način deluje na začetku, kaj želi pokazati, vemo, da je to najbolj aktualno vprašanje verjetno, kaj želi pokazati s tem, ko zaveže grozdu levi čevelj. Tako da mogoče kakšno besedo o Ščuki še, no? Kako on deluje. Ja, hvala za izhodišče. Bi pa tukaj, ker bo verjetno tudi kakšna možnost za aktualizacijo, ne? Teh besedil, mogoče opozoril ravno ne, v tej prvem besedilu na izjemno aktualnost, ki jo mimo grede lahko tudi spregledamo. Če se spomnimo, predvsem seveda Grost in tudi Gruden, vesta, da če hočeta vplivati na ljudstvo in imeti neko oblast, potrebujeta mediji, ne? Potrebujeta časnike in zato potrebujeta kapital. In zato potrebuje ta gornika. Ne? Zelo sodobno. Ne? Se pravi, zakaj rabeš kapital, zakaj rabeš medije, zato da obladuješ zadevno. In če pogledamo zdaj pa ravno te nasprotnike, Ščuka je dejansko tukaj en upornik. Ne? En upornik. In kot novinar, zdaj s tem, da je mu napačno zavezal čevelj, je očitno Grozda spravil v neko stisko, nekaj ima potem tiste sanje, ko mu vsi vidijo pod tisto srajco, ko pleza gor. In na nek način, podobno kot v kasneje Hlapcih napove, ne, ko razbijajo šipe, da bo ta oblast Grozda in Grudna nekoč odpravljena, ne, da bo zmagovalec ljudstvo, ki je pa v tem primeru imaginarno. Ne. Tukaj ne gre za določen družbeni ravnost, pa ljudstvo kot ljudstvo. Ne. Sploh se tudi v teh metaforah govori o narodovem blagu, ljudstvo oziroma narod. In ti oblastniki v bistvu dejansko no, mislijo, da lahko delajo, kar hočejo, pa se pokaže, da to ne bo šlo. To je recimo vloga Ščuke, nekaj ima tudi seveda simbolično ime. Zdaj, ustavna preslikava, potem seveda na druga besedila je tukaj malo problematična, ne? Ne? Ker če pa pogledamo, in sem že prej povedal, da je Pohujšanje neka posebna drama, farsa v bistvu besedilo, tam pa nimamo enega takega, sploh ni pač upornika in edini, ki je glavna oseba, je Krištof Obar, vsi drugi so poraženci, celo Zlode je poražen, ne, ki je napisal pogodbo, da bo prišel po te nepokvarjene duše, ker samo take so za njega zanimive, pa se pokaže, da nobena ni taka. Ne, tako da tukaj imamo vse švintlorjance v istem kotlu, cel slovenski narod, ne, je razkrinkan in nekje na koncu poražen. Potem v Kralju na Betajnovi je Max predstavnik delavcev, ne?
delovskega razreda, ne, skupaj z Lužarjem sta organizirala stavko, kar je pa spet sodobno, ne, ker stavka pomeni ni proizvodnje, ni dobička, dobiček pa kantorju zagotavlja moč, ne, ker on z denarjem podkupi župnika. Ne. Se pravi, zelo sodobne razmere v družbi, ki jih je Cankar v bistvu že analiziral in predvidel. V Hlapcih je pa stvar še bolj kompleksna, tam ostanejo delavci, ne, seveda, kot Kalandar je pač predstavnik delavskega razreda, kot tisti sloj, ki mogoče bo nekod zmagovalec, ki dejansko predstavlja bistvo slovenskega ljudstva, ampak kmetje, ne, sem pa že prej rekel, so ga predstavljeni kot konzervativni del slovenskega naroda. Ne. Zelo podobno kot recimo v Martinu Kačurju, ker mislim, da v drugem dejanju v Blatnem dolu je en odstavek, kjer dejansko Cankar opisuje kmete kot vole. Ne. Grozljivo pravzaprav. Mogoče je to pod vplivom tudi tega dobro, kdaj je to išlo, te komunistične internacionale, ki mislim, da je videla revolucionarno to bazo predvsem v delavcih, ne pa v kmetih. Ne. Samo sklepam. Ja, hvala. Mogoče se zdaj samo še na to navežem, ker ste omenili pohujšanje v Dolini Šentflorjanski. Zagotovo pač opazimo bralci takoj, da je to tisto besedilo, ki je nekoliko drugačno. In verjetno velik del pri tem igra tudi vloga hudiča oziroma zlodeja, ne? Torej kot nekaj, kar zdaj pa ni naravno. Ne? Kako bi pa mogoče komentirali hudiča? Hudič je moški, meni je sicer bilo fascinantno to, da je Vito Taufer leta 2011 podelil samo to vlogo ženski, ampak ne bomo zdaj o tem, to mi je padlo najprej na pamet. Kljub temu, kako bi vi komentirali podobo hudiča, kakšno vlogo sploh ima hudič ne na zadnje upokojšanje? Ja, tukaj je zanimivo, ne, opozarjam tudi dijake na natančno branje, ne. Mogoče bi samo na kratko, res je, zdaj zadeva se da taka. Dijaki bodo, po moje, za pozitivno pisali esejne za tisto dvojko, tudi če ne bodo prebrali nobenega besedila, ne, ker imajo toliko informacij iz šole, toliko priročnikov, da se to da. Za višje ocene, ne, za višje ocene je pa treba verjetno najmanj dvakrat natančno prebrati besedila, kar se da, ne, kar se da, ker niso tako obsežna in kdor še ni bral, ima do konca maja absolutno čas, da to naredi, ne? Ker to povežem s konkretno izkušnjo zadnjič, ko smo imeli nekaj podobnega, se je pokazalo, da je en dijak pripisoval to smrdenje dacarju, ne pa zlodeju. Ne? Ampak zelo jasno je, da je zlodej, ko se pojavi, smrdi po žveplu. Ne? Smrdi, spravo, Cankar s tem upozarja, da je to nekdo, ki je prišel iz pekla, ne? Ker je ogen, ker je žveplo. Zdaj je, kot sem že povedal, to je pač neka satirična figura, ne? Satirična figura, ki v farsi nekaj nadnaravna, ne? Seveda v farsi mirno lahko nastopa, ne? Jo tudi gledalec mirno sprejema, celo potem, če se zamotam, tam nekaj županjo, ne? Osvaja, ker je tudi nekaj ženska, no? Ampak imamo mi seveda ta motiv hudiča v Cankarjevem kurentu, v sliki Dorena Greja, v Faustu, ne? Pogosto to pogodbo s hudičem, nedolžna duša za neke bonitete, privilegije in tako naprej. Ampak ključno se zdi, da je pa to Cankarjevo sporočilo med vrsticami, da je ukani, samega hudiča si ukani. Ne? Se pravi, Krištof Kobar je močnejši od hudiča. Ne? To je eno sporočilo. In to pa ni nepomembno, ne? Ker on se proglaša za umetnika. Ne? In ona dva, Jacinta pa sta dejansko umetnika, kako manipulirata z ljudmi, ne? To je čista manipulacija. In to je umetnost neka vrsta. Ne? Tudi Cankar svojo literaturo ves čas, recimo Hlapec, manipulira. Ne? Umetnost je manipulacija. In je zmagovalec. Ne? Tako kot je recimo v Kurentu zelo pomemben lik umetnika. Ne? Se pravi, da je umetnost, kar je pa zelo zanimivo sporočilo, umetnost je močnejša od zla. Umetnost je močnejša od hudiča. Ne? Ker je samega hudiča okoli prinesel. Ja, hvala. No, zdaj bi pa še malce šli na ženske like. Malce skačemo, vem, ampak se mi zdi, da se odpirajo tako. Čujem, a me kdo sliši? Ja.
Ja, tukaj sem na besedo dodala. Zdaj ne vem, če sem prav razumela, ampak seveda sem Simona Stres tle za glede tega konkordata oziroma tega zlodeja hudiča. Ne. Zdaj, mnogo tira interpretacije. Ne. Zdaj, ena izmed njih je lahko tudi ne, ta Petrov alter ego. Se pravi, ker ne, tudi umetnik razgalja, umetnik osvobaja, in tudi umetnik je ne bodi ga treba. Ne? In vse to je zlodej, če se ne motim. Ne? On razgalja, on ne bodi ga treba in hkrati, kot je povedano skozi zgodbo, je učenjak z francoskega. Ne? Učenjak je umetnik, je intelektualec, ne prihaja sicer z francoskega, Cankar, ampak z Dunaja. Zakaj prihaja? Tudi v to dolino, pa tudi v Moa, ne, se pravi, zaradi bolezni, zaradi tega, da bi se ponovno pomudil, zaradi ljubezni do šentvorjancev, betajnovcev, kogarkoli že. In hkrati s tem svojim prihodom prinaša nov, pa svež, pa hkrati namerem pogled in to je vse skupaj tudi hudiča, ne. In, in hkrati hudič je nemoralen, umetnik je nemoralen in hudič in umetnik sta v svoji nemoralnosti, ko zapravo do sveta ena čaj. Ne bom da pretiral, ampak no, to eno vid zgolj, se pravi čujem. Ja. Ja, hvala, hvala za vaš komentar. Ja. Kaj pokomentirali, gospod Božič, vi? Ja, ja, ne, jaz mislim, da je to legitimen pogled, je čisto, čisto možna interpretacija, ne. S tem, da pa mi ne smemo pozabiti, da zelo podobno strukturo, kot je v Macankar v pohujšanju, ima Gogol v revizorju. Ne? Se to je v bistvu na nek način kopija revizorja. Plestokov pa tisti njegov sluga prijeta in razgalita ne? In potem na koncu seveda se pokaže, kdo so v resnici. In mislim, pač mogoče malo drugačen, ne, pravzaprav podoben zaključek od Ideta, ampak ne smemo pa pozabiti tega. Tako v revizorju, kot v pohujšanju, gre za družbeno smetano, za elito. Ne? To so ljudje, ki so na vrhu, ki so ugledni, ki so premožni in tako naprej, ne pa za Slovence v celoti. Ne? Tako da Slovenci kot šenflorjanci, če rečemo, ne, po Makarovičevi Slovenci nismo, vsi smo šenflorjanci, iz te farse to ne izhaja. Ne? Po Cankarju je to samo ta zgornji družbeni sloj. Drugo je pa potem recimo v romanu Na klancu, kjer pa vse Slovence proglasi za hlapce. Ja. No, hvala, da ste se oglasili, gospa Simona. Kar vabljeni tudi drugi, da postavite mogoče kakšno vprašanje. Vprašanj še do zdaj nismo dobili nobenih. Upam, da se boste opogumili. Mi pa bi šli zdaj malce naprej še z eno temo, ne bom rekla temo, ampak z enim likom, ki je meni zelo všeč, v smislu, da me zanima. Ja, gospa Mihurko, pa niš se že smeje, ker ve, kateri lik je to. To je lik matere. Pa bi, v bistvu, če mi dovolite, bi prebrala en izpisek, ki sem si ga naredila iz že prej omenjene knjige Ksenije Vidmar-Horvat. In bi rada slišala vaš komentar, kar od vseh treh sogovornikov, oziroma tudi od drugih. In sicer antropolog profesor Andrej Simič pravi, zapiše, zdi se, da napol svetniški si, ki pripada materi, izhaja iz njenega statusa mučenice, ki se žrtvuje za dobro svojih otrok, in kot taka predstavlja konceptualno protivtež podobi agresivnega in junaškega moškega. Tako ni nič nenavadnega, da se bo sin, da bi dokazal svojo moškost, moč in veljavo, ki mu je v družinskem okolju, kjer dominira mati, ne bi dovolili, vedel nadvse neprimerno v lokalih in zapravljal visoke vsote denarja, da bi se zatem z vso spoštljivostjo oglasil pri svoji materi in ji izkazal vednost, da z njo nikoli ne bo mogel zares tekmovati. Upam, da me je bilo slišati, da je bilo slišati celoten del. Zanima me, če bi pokomentirali to, torej prebrano, ta citat, tudi v povezavi mogoče s Cankarjem v odnosu do svoje matere, predvsem se mi zdi, da je tukaj zelo v ospredju tudi odnos Jermana do svoje matere. No.
Torej, vemo, da je lik matere v Hlapcih zelo močen, čeprav ga je zelo malo. Ne? Torej, replik je znotraj tega zelo malo. Mogoče zanimivo se mi je zdelo tudi v tej zadnji uprizoritvi SNG drama Ljubljana, kjer so igralci, ko pride mati na oder, vsi obstojijo in takrat dogajanja ni, pa čeprav se ona samo sprehodi čez. Torej, zanima me, kako bi pokomentirali lik matere. Kakšen je njen vpliv na dogajanje? Govorimo čisto znotraj Cankarjevih Hlapcev, potem bomo pogledali pa še malce širše. Pa mogoče, ker vas že vidim najširše na ekranu, najprej vi, mogoče gospod Božič, potem pa gremo še na vas. Ja, hvala. Jaz se sicer vidim majhnega. Ja, zdaj mislim, da v narodovem blagoru tega lika, takem liku ne moramo govoriti. O tem pohujšanju seveda je problem, ker so vse matere lahko rodile tistega najdenčka, ne, siroto Petra, ne, je na drugi ravni. Zdaj v Kantorju, v Kralju na Betajnovi, mislim, da se to nekje vidi, ker hoče Hana zaščititi otroke, ne, se pravi, nje so otroci večja vrednota kot pomoč, kar je nekje v skladu s tem, kar je bilo napisano. Zdaj, ta lik matere pri v Hlapcih je pa res, mislim, kompleksen in bi pa povezal s koncem, ker se mi zdi, da tukaj je pa stvar potrebno pojasniti, kaj ti tako v tem stripu Andreja Rozmana Roze, ne, ki je naredil strip iz Hlapcev, kot v tej uprizoritvi, mislim, da si to omenila, v ljubljanski drami zadnji, ne, kjer igra Mandić, ne, igra Jermana, je na koncu naredi Jerman samomor. Ne, kar je po moje zelo svojevoljna interpretacija besedila. Ne. In zadnji se je pokazalo, je seveda zahtevna zadeva, ampak zadnji se je pokazalo, da celo med profesori tukaj ni neke enotnosti. No in če pogledamo, po moje, mati trpi zaradi Jermana, ker je verna. Ne? On deluje proti župniku. Ona vero enači župnikom. Ne? Če se spomnite v tretjem dejanju, župniku postreže na prtu, ne? Kalandru ne postreže. Ne? Se vidi, kakšna je njena afiniteta, ker župniki obiskujejo, tolaži in tako naprej. No, ampak ona se prav zaradi sinovega političnega delovanja trpi, hkrati ga pa še vedno ima rada, ker je njen sin. Ne bom rekel, da je to taka ljubezen, kot pri Kosovelu v tisti znani pesmi, ker sin ubije mater, pa mati, ko pade in si poškoduje koleno, se oglasi, a si se hudo rano, ne, se pravi, materina ljubezen do sina je brez rezervna, ne, je popolnoma predana in tako naprej. Ne bom rekel, da je na tej ravni, ampak jaz sem prepričan, pač ona Jermana kljub temu, kar je počel, še vedno ljubi. Zdaj pa nastane problem. Ko prije najprej zdravnik, pa reče konec je, ko pride duhovnik, ne, pa reče, mislim, da to reče župnik, čas je zvez klapec, ni ga treba čakati, zmeraj je človek pripravljen, ko pride ura, pride prezgodaj. Ne, se pravi, na smrt vsi računamo, ampak vsak trenutek življenja je dragocen. To je zelo, zelo lepa poved. Potem se Jerman zamisli, da je s svojim delovanjem dejansko materi skrajšal življenje in celo vpraša župnika. In župnik reče, mogoče je. Ne? Mogoče je. In takrat pade v Jerman v krizo, mati leži tam za nekim zastorom in jo prosi odpuščanja. Kliči, da mu oprosti. Ne? Se pravi, tudi on jo ljubi. Kljub temu, da je deloval proti njej, jo ljubi. Mati pa tiho. In on potem reče sam sebi, kaj pomaga, če se z besedami upravičujem, če ne prihaja iz srca. Se pravi, še vedno je razvojen med to politično pripadnostjo določenim gibanju in med ljubeznjo do matere. Kaj se pa potem zgodi? Mati še vedno tiho. Potem pa odpre miznico, vzame revolver in reče, pogleda razpelo Kristusa, zdaj te poznam, Nazarenec, tebe in tvoje srce. To je zelo težko razumeti. Je stvar interpretacije. Ena kolegica je rekla, da je on zagledal v Kristusu neko trpljenje. Jaz si pa to razlagam, glede na to, kar sledi, da hoče reči, da tudi Kristus, čeprav se je žrtoval v dobro ljudi, ga ne razume. Ga ne razume. In zato vzame revolver in nastavi revolver na sence. Ne?
In iz tega sklepata Rozman, Roza pa režiser drame, kaj bil, no, kdor je pač bil, da naredi samomor, ki ga ne naredi. Ker potem se pa zgodi tole, se pravi, on nastavi revolver na sence, potem se pa oglasita dve ženski. Najprej se oglasi mati, se pravi, ga pokliče, Franc, kar pomeni, zdaj se pa oglasila, mu odpušča in potem se oglasi še Lojska, Franc. In potem sledi zadnja replika, ki se glasi takole, duša dekle žena, ne, govori Lojski, daj da naju blagoslovi. Ne, se pravi, mati naj nama blagoslovi zdaj skupno življenje, Cankar je pa še en izvod potem dopisal za novo življenje blagoslovi. Se pravi, on se je odločil, da ne bo naredil samomora, da bo živel naprej, ampak na drugačen način. Da ne bo več vrednota spreminjati svet, spreminjati ljudi iz hlapcev v junake, ampak živeti pošteno, z neko etiko, z neko moralo, tako kot živi Hvastija. Ne? Ker kaj reče Hvastija? Hvastija pravi, prepričanje je dobra stvar, ampak kaj bi z njo, je kot smetana, ampak kaj bi smetano, če pa mleka ni? Ne? Potem mu Lojska reče, ki polemizira, ja, kakšen je pa potem smisel, čemu živeti? Kakšen je smisel življenja? In Hvastija lepo reče, ha, čemu živeti? Ali se sprašuje drevo v samoti, čemu rasti? Bog sam ve, čemu ga je tja postavil. Ne? Ker Hvastiji daje smisel Bog. Hvastiji daje smisel vera in po moje Cankar potem seveda hoče povedati, ključno je življenje samo po sebi. Največja vrednota je življenje, ne pa politična akcija. Ja, hvala. No, zdaj pa me zanima še vaše mnenje, gospod Mihurko Poniš, kako vidite vi vlogo matere, nasploh v vseh štirih besedilih, materinstva, materinjenja. Mogoče jaz se samo odzovem na to, kar ste rekli, gospod Božič, omenili ste Hano iz Kantorja, iz Kralja na Betajnovi in mi je najprej na misel upadla trditev Mirana Hladnika, vi, gospod Mihurko Poniš, v svoji knjigi zapisano z njenim interesom navajate, kmečke gospodinje so v prvi vrsti ubogljive žene svojim gospodarjem in šele potem matere svojih otrok. Torej gre za nekako nanašanje na kmečko povest iz 19. stoletja, ampak se mi zdi, da je Hana prav taka, no, da je pravzaprav najprej žena svojemu gospodarju in šele potem mati svojim otrokom, zakaj ona se sicer upre Kantorju, ampak ne aktivno. Mogoče motim. V bistvu ona izrazi to v parih replikah, ampak ne prime svojih otrok in jih pelje ven iz te hiše, temveč ostane tam. Se pravi, se sprašujem, kaj je zdaj na prvem mestu pri njej. A res otroci ali pač mož oziroma njen gospodar? Kako bi komentirali vi, gospa Mihurko Poniš? Jaz bi najprej rekla, da je to zelo, zelo kompleksna tematika, zelo široko polje, tako da je zelo težko sploh nekje to temo zagrabiti tako na kratko in jo stlačiti v nekaj minut. Tudi to vprašanje, ne, ga je v bistvu težko na njega odgovoriti, ne da bi poznali vendarle malce zgodovinsko situacijo žensk v tistem času. Ne. Kaj je pravzaprav sploh pomenila ženska, čisto na nivoju recimo zakonov, da v bistvu je bila izenačena z otroki, da ni imela nobene možnosti veliko krat, da sploh zapusti zakon. Ne. To je v Nori je to zelo tako dramatično narejeno, ona zelo putne, ne, pa gre, ampak seveda je potem v realnem življenju za tistimi vrati spet življenje. Ne. In zato se mi zdi, da do neke mere je zelo razumljivo to Hanino ravnanje. Ne. Si te otroci so v bistvu, kam pa naj z njimi gre, ne? Kaj naj naredi drugega, kot da se v tej zelo patriarhalni situaciji, kjer je tisti, ki odmerja denar, kjer je tisti, ki vsem v bistvu odloča, vsaj kadar gre za neke, ne te zdaj čisto intimne, vsakdanje zadeve, ne? Je moški, je v tem smislu seveda popolnoma razumljivo, da se zaveda, da alternative v bistvu ni, ne? V tistem trenutku, v tistem času, zato so se tudi ženske takrat tako zelo borile za to, da bi imele možnost določitve, da v primeru, da se ločijo, lahko vzamejo otroke zraven, ker ponavadi je bilo tako ali tako, da
To je tudi ne nazadnje v nori, se otroci ne grejo z njo, ne, otroci ostanejo. Preprosto otrok niso mogli vzeti zraven. Ne, tako da je ta zgodovinski kontekst, če hočemo razumeti to Hanino odločitev, je seveda pomemben in si težko predstavljam, da bi sploh kako drugače ravnala. Ne, ne nazadnje tudi njena ščerka Francka, ne, ki v bistvu nima pa nobenih teh obremenitev ustraja v Kantorjevi hiši. Ne, ravno zaradi tega seveda, ker kot kmečko dekle, kaj pa je njena alternativa, a bo šla nekam drugam služiti v neko tujo hišo, ne? Nekdo, ki je ščerka nekega premožnega gospodarja. Ne? Skratka, teh alternativ je bilo zelo malo, ne? Tako da odločitev Hanina je povsem v tem kontekstu tistega časa in tistega sveta edina pravzaprav logična in edina, ki otroke na nek način tudi seveda v tistem svetu zavaruje. Ne? Vse to neko materialno in ne nazadnje svojo prisotnost. Kot rečeno, ona brez otrok ne bi mogla iti. To se pravi, kaj drugega preostane, kot da v tej situaciji, v kakršni je, ustraja. Ne? Ampak te drame, zdaj sem rekla, da je tako zelo težko to skrčiti v nekaj minut, so si zelo različne. V vsaki je ta materinski problem drugače izpostavljen, drugače obravnavan. Če imamo tukaj v bistvu pri Kantorju zelo običajno situacijo, ki jo poznamo, ne vem, neke, kot sem že na začetku povedala, izčrpane, zgarane ženske, ki je seveda taka tudi zato, ker ima toliko otrok, ki seveda mora predvsem misliti na to, kako bo te otroke preživeti. Vela, ne, kako bo poskrbela za njih, če to tista nekaj situacija, ki se je spomni Cankar iz svojega otroštva, ne, poznamo vse te črtice njegove, kjer pač piše o revščini, kako je mati bila edina, ne, ki je lahko poskrbela, ne, ta odsotni oče, ki ga poznamo iz drugih tekstov, je tukaj seveda tudi prisoten, ne, Lužar se pač gre revolucionarja, Lužarca je tista, ki bo v končni fazi potem, on lahko gre, ne, v svet se upret, ne, tako kot je šel Cankarjev oče, ona bo seveda morala otroke nahraniti, ne, v zadnji konsekvenci. Ne. Tako da tu je en ta del, ki je vezan na čisto socialno situacijo, ne, ki je pač revščina in tako naprej. Potem seveda ni nepomembno, da v drami za narodo Blagor matere ni. Ne. To je spet ima neke svoje, zdaj ne bi šlo podrobnosti, ker nimamo tega časa. Potem seveda spet, tudi kot je že rekel, ne, profesor Zoran, enostavno tudi v pohujšanju so matere prisotne. Ne, se v bistvu pol oseb lahko izsiljuje Peter ravno zaradi njihovega materinstva in seveda tudi drugo polovico zaradi očetostva, ne? Ampak ne moremo reči, da tega materinstva ni. Potem pa seveda pridejo hlapci, kjer je pa ta problem še dosti bolj kompleksen, čeprav mogoče niti, mogoče malce vedno preveč to, jaz bi celo rekla vlogo matere kot neke samostojne osebe, mogoče malce celo pretiravamo, se mi zdi, ker se mi zdi, da tisto, kar je v ospredju, je so v bistvu neki Jermanovi notranji boji. On v bistvu hoče od matere, tako kot v bistvu želimo vsi. Ne? In tudi je spet zanimivo, da očeta ni. Ne? Tega ne rabi zahteva od očeta. Spet je mati tista, s katero se bori. Ne? In v bistvu želi neko priznanje. Ne? Zdaj, mogoče tega dijaki v tem trenutku še ne vejo, ampak mi, ki smo malo več že časa na svetu, vemo, da si v nekem, da si v bistvu vedno želimo priznanje svojih staršev, želimo, da nam rečejo, da delamo prav. Ne? In meni se zdi, da v bistvu vse to Cankarjevo, Jermanovo preizpraševanje, tudi pogovor z zdravnikom, ne? Ali bi mati živela dlje z župnikom, če bi on ravnal drugače, je v bistvu neka poskus utišati, ne? Ali pa v bistvu to lastno vest, ki se mu oglaša, najti nek mir samim seboj. Ne? Tako da se mi zdi, da je bolj v ospredju Jerman, kot pa njegova mati. Ne? Bolj je ta, mogoče tukaj se lahko nanašamo res na neko Cankarjevo osebno izkušnjo, ki jo poznamo tudi iz drugih tekstov, da enostavno je imel neke stvari nerazčiščene, ne, v tem odnosu in jih je potem tudi preko Jermana razčiščeval v tem smislu, da bi prišel do točke, ko lahko reče, tukaj sem to poglavje zaprl. Ne? Z materjo je odnos urejen, zdaj pa lahko živim naprej, ker to se dejansko Jermanu zgodi. Ne?
Cankarju najbrž ne, ker še dolgo piše, tudi po letu 10. Ne? V bistvu te črtice, ki jih najbolj poznamo, so nastale v bistvu kasneje, ne? O materi. Ta odnos on kar ves čas nekako ne? predeluje in tukaj se mi zdi, da mati ni tako ključna, kot je bolj ključno to Jermanovo iskanje notranjega miru, zato ker ima občutek, ne? Da dokler ne bo tega uredil, ne bo tudi drugih stvari uredil. Mati je pa pač preprosta ženska, ki je verna in ki pač v tem svetu takem, kot je zanjo to njegovo dejanje, ni sprejemljivo, hkrati pa ima seveda svojega otroka, kot je povedal, ne, že profesor Zoran rada in ne more ravnati tako, ne, da mu na koncu vendarle ne bi prišla nasproti. Ne. Zelo, zelo težka tema. Jaz mislim, da upam, da ne bo kakorkoli v eseju napeljano na to, ker se mi zdi, da je to neka tema, ki presega pravzaprav branje štirih tekstov in nam tudi sami štirje teksti ne omogočajo nekih res opornih točk, na katera bi lahko te primerjave res dobro uprli, tako da je zanimivo, ampak resnično upam, da in tudi mislim, da ni smiselno, če ni to zahtevano v eseju, se s tem ukvarjati, ker je izredno težka tematika. Ja, obsežna je, ne, predvsem, tako da držimo pesti, da ne bo ravno kaj takega. No, jaz mislim, da smo sicer večino stvari že povedali, da smo nekako preleteli skoraj da vse dramske like oziroma mislim, da kar vse tiste ključne, no, ki jih lahko pričakujete v eseju oziroma s katerimi lahko vlečemo neke usporednice skozi vse štiri drame. Tako da, če želi kdo izmed vas sogovornikov še kaj povedati, sicer bi pa jaz mogoče za konec dala še besedo tudi našim poslušalcem, dijakom, dijakinjam, profesoricam, profesorjem in sicer o aktualizaciji, torej, kje lahko najdemo mogoče te prednote, ideje, ne nazadnje take osebe, kot jih srečamo v Cankarjevih besedilih, tudi v današnjem času. Se vam zdi, da so besedila aktualna, da, če rečem tako zelo na hitro, da imamo nekaj od njih ali ne. Jaz bom resnično vesela, če se boste kaj odzvali. Lahko si vklopite mikrofone, lahko zapišete v klepet. Nikogar ni slišati, mogoče kakšna profesorica, profesor z Novogoriške gimnazije, Stolminske. Mogoče še jaz, da čas, dokler se ne opogumijo. Mogoče eno asociacijo ob tem, kar, o čemer ste razmišljala profesor Božič in profesorica Mihurko. Vse skozi vedno, ko berem Cankarja, se mi postavlja vprašanje problematičnosti odnosov, ki so sicer, tisti, ki so zlagani, so tako pod kritiko, ampak ko v Cankarju osebe vstopajo v nekaj iskrene odnose, so ti odnosi problematizirani in pogosto se tudi te drame, ne, se končajo v bistvu z odhodom. Nek pozitiven lik ali pa protagonist, če ga imenujemo, je suspendiran, ne, ali je pač Max prav fizično odstranjen ali sam gre, na kakšen način. Aj tudi tukaj je mogoče iskati pravzaprav aktualizacijo, ne? Kako, na kakšen način uporni posameznik, ki želi ali pa mogoče tudi javno delovati, ne? Pa do kakšne mere, zakaj se umakne, ne? Ko pride do nekih, do nekega mirjenja moči v odnosu do oblasti, če nima ozadja, če nima, tako kot je gospod Božič prej rekel, medijev, če nima kapitala, zakaj žvižgači pridejo in gredo. Ne? To se mi zdi, da je tudi ena mogoče nekaj, kar se pri Cankarju povezuje, pa mogoče res tudi težko za mladega bravca, ampak zagotovo sem prepričana, da o tem razmišljajo. Ja, Mateja, hvala. Čakamo kakšnega pogumneža ali pogumnico.
dobro, jaz lahko še kakšno besedo rečem. Glede pohujšanja. Se pravi, ta Peter, ne, se pravi kot popotnik, lahko aktualno z tega vidika še kako, ne, se pravi, edino, kar velja v svetu je, tudi s tem odhodom, kar si Mateja rekla, edino, kar velja je vendar lahko tudi pozitivno, se pravi popotništvo z vidika, da zmerom, da vedno znova iščeš, izbiraš možnosti, ne. In da si proti enoumju, da nisi statičen, ko si ti šentrujanci, ne vem, tako v smislu. Pa tudi ta dialog je večen, ne. Nek umetnost, jara, šentrujanci, slovencelni in kako v bistvu, zakaj umetnost razgalja in kako se skozi umetnost lahko srečaš drugačnega ali pa takega, kot si, oziroma kot si najbolj sam, tak, kot si. In to je to, no, ta demoničnost skozi Jacinto, ki kot droga deluje na šentrujance, v teh karanteni deluje na nas, ne, demoničnost lepega. To, no. Več teh pogledov. Kot je tudi lahko pogled, da svet ni zgolj neka ideologija, leve, desni, liberalci, klerikalci, ampak je predvsem dialekt, je pogovor, je govor, če hočete sina s starši, s očetom, z materjo, ker je ves čas prisotno tudi nam. Ok. V redu. Ja, hvala vam. No, v tem času se je oglasila tudi Eva Zarli, Zarli piše, in pravi, pozdravljeni, imam vprašanje glede župana v farsi pohujšanja v dolini Šentflorjanski. Zdi se, da župan priznava, da je Petrov oče. V pogovoru s Kobarjem omenja pisma, ki naj bi mu jih poslal in trdi, da crkovniki in ostali niso krivi. Sem te namige narobe razumela, ali je to ustrezna interpretacija? No, kdo bi se odzval na vprašanje? Mogoče najprej vi, gospod Mihurko Poniš, kaj bi vi rekli? Jaz mislim, da vsi imajo greh, ne, zaradi tega tudi vsi plačujejo, ne, tako da zdaj pravi test bi najbrž lahko upravili samo na sodoben način, ne, da bi vedeli, kdo je in kdo ni, tako da mislim, da je temeljno to, da v bistvu ravno zaradi tega njihovega življenja, takšno kot je bilo, jih Peter lahko izsiljuje, to je, se mi zdi, pač pomembno, ne, za zgodb, za plet, razplet in tako naprej, ne. Tako da, mogoče profesorja, ki sta tudi v gimnaziji, bolj natančno se tega dela spomnite, ampak se pravi, meni se za nobeno interpretacijo ne bi zdel to nek pomemben podatek. Pomembno se mi zdi, da ta njihova grešnost, zaradi katerih, kot rečeno, on lahko potem izsiljuje, ne, in ima zaradi tega moč nad njimi. Ja, jaz se strinjam s Katjo, absolutno. Ja. Jaz mislim enako, ampak zagotovo bi pa bila to lahko istočnica za eno od uprizoritev, ne, za eno aktualizacijo. Ne vem, če ste dobili, SNG Drama je pripravila en pogovor z igralcema Markom Mandičem in Nino Ivanišin. Pogovarjata se o uprizoritvi Hlapcev in Za narodov blagor in pojasnjujeta, na kakšen način drama zaživi na odru. Zanimivo je eno branje oziroma namigovanje tudi, ker je seveda zgolj individualno branje lahko, ne, da je mogoče celo župnik v Hlapcih Jermanov oče. Ampak se pravim, da to ni pomembno, ne? Mislim, da to ni pomembno, da gre zgolj za mogoče neko, ker je tekst tako odprt, da ga lahko v neki skrajni situaciji tudi drugače interpretiramo. Ko bi jaz
rekla. Ja, besedila so odprta, ne? Zato imajo ponovadi potem režiserji toliko možnosti, da, da kamorkoli pač zapeljejo svojo stvar, jo lahko zapeljejo povsem legitimno. Ne? No, novega vprašanja... Dobre. Ja, prosim. Ja, jaz bi, ker gremo k koncu, pa vseeno nekako sugeriral dijakom, ne, in položil na srce, kot se reče, ali pa na dušo. Kot sem rekel, časa je dovolj, ne, natančno preberejo vsa štiri besedila, pa ne samo berejo, naj si vzamejo čas, pa naj si delajo primerjave iz spiske, ker naj si zapišejo kakšen citat, ne preveč, ampak kakšen citat recimo je zelo koristen v takem šolskem eseju, ker lahko s tem dokažete res dobro poznavanje besedila. To je ena stvar, se pravi neka temeljita priprava z izpiski. Potem pa, kar se mi zdi ključno še zlasti letos, ker bodo pisali vse na isti dan. Tako izpitno pola ena razčlembo kot razpravljalni ali pa, ali pa razlagalni esej kasneje. To, kar sicer počnejo itak v avgustovskem roku, ne, ampak seveda to pomeni 90 minut plus 120 minut, ne, kar naporno zadevo. In dejansko jaz priporočam tudi iz osebnih izkušenj, to je zahtevno. Pisanje, ne, moraš biti zelo, zelo skoncentriran, moraš imeti neko poznavanje, moraš imeti neko vedenje in dejansko ne si naredijo potem, ko delajo nek osnutek ene točke, ne, da imajo eno pregledno zgradbo spisa, ne se dejansko držijo navodil. Ključno pri teh spisih je, da kakšna ustvarjalnost, kakšno zastranjevanje ni posebej nagrajeno, ne? Zelo je pa seveda, zelo je pa v bistvu kaznovano, če se ne držiš navodil, se pravi, ključno je to upoštevanje. Pomembno je, če imajo čas, če so bolj hitri, da prepišejo, da najprej napišejo na grobo, pa prešpišejo, ker s tem bistveno zmanjšajo število jezikovnih napak tudi vejce, ne? Tako da se to sigurno konča, pozna pri tem končnem rezultatu. Zelo, zelo pomembno, da jim bo pa to uspelo, pa, da grejo tisti dan pred pisanjem pravočasno spati. Ne, ne se dodatno učiti, pa brskati, pa listati, pa biti na spletu tam do 3-4 zjutraj. To bo kontraproduktivno. Vi, kar boste imeli do, ne vem, 8-10 zvečer, tisti dan prej boste imeli v glavi, vi boste imeli samo, kar boste imeli v glavi, nikjer druge. Skratka, dejte se na spad in boste skoncentrirani in boste gotovo pisali bolje, kot pa, da bi delali pozno noč. Ja, hvala. Zdaj se zvala še kar gospo Mihurko Poniš in Mateja Tega, da podata kakšne želje, smernice še za dijake, kot en tak lep zaključek našega srečanja. Katera bo začela? Bom jaz, ker bom čisto na kratko. Čisto bom samo citirala svojega sina, ki vedno pravi, če rečem, kaj ne rečem maturantom, pravi, povej jim, da matura ni tako grozna, kot zgleda, preden jo narediš. Tako da res veliko uspeha in prepričana sem, da boste uspešni, če ste do zdaj delali, če boste še malo pogledali resno delo, resen pristop se bo obrestoval. Se strinjam. Hvala. Mateja, še ti mogoče? Tudi jaz se pridružujem vsem nasvetom. In mislim, ne vem, a sem včeraj, sem ravno danes zelo podobno nagovorila svoje dijake. Na koncu je treba reči to, kar znam, je dovolj in si zaupati. Do takrat pa seveda čim več, ne, oziroma to, kar veste, da vam manjka, ker zadnjo noč seveda res ne gre vse v glavo. In pa še to sem rekla, da sem vsako leto znova prepričana, koliko seveda maturantje lahko naredijo, nadoknadijo v zadnjih tednih. In letos mislim, da so to situacijo zelo resno vzeli in so to storili že prej. Tako da, kolikor ste v slabem položaju, mislim, da ste ga tudi zelo dobro izkoristili in si res lahko zaupate. Ja, hvala. Pa vesela sem, da ste z nami, da so iz različnih šol,
dijaki in res vsem srečno na maturi, pa mogoče proslavimo enkrat, ko bo za nami. Hvala. Jaz se tudi pridružujem vsem željam in nasvetom mojih sogovornikov. Torej, jaz želim vsem srečno, uspešno, dajte zaupati vase in res ni tako grozno, kot se zdi na začetku, brez strahu. Sicer pa bi se zdaj na tej točki rada zahvalila vsem, najprej vsem trem predavateljem. Hvala, ker ste si vzeli čas, ker ste z nami podelili toliko ugotovitev, toliko znanja, ki ga imate. Hvala tudi vsem, ki ste se udeležili, vsem profesoricam, tudi drugih srednjih šol, torej iz Tolmina, iz Nove Gorice, ker ste povabili svoje dijake, ker ste bili z nami. Tudi večina, vidim, da vas je kar ostala do konca, čeprav smo bili kar čez našo predvideno uro. Jaz upam, da ste odnesli kar nekaj stvari, no, in da vam bo prišlo kaj prav. Tako da to je zaenkrat to. Hvala vsem in bodite lepo.